в капитализму влада систем ин препричање да и треба живет по началу дели ин владај. Код очитно, ин сицер већ код очитно, приказује наша тако звана влада, ки се не стриња с владо народне енотности. Како занимиво, а? Egoizem je nepopisen. Zato tudi neizgovorljiv v bistvu. Zato predlagamo zdrav razum, to, kar je najboljše za vse, na praktičen način, je samo ena stvar in zatem se lahko vsi strinjamo. Naši poslanci in vsi ostali pa se ne strinjajo z enotnostjo, zato ker so vsi egoistični in gledajo na, samo na svoje cilje, in želijo svoje cilje doseči na račun drugih, se pravi s tem, da druge porivajo v gnoj, s tem, da druge mečajo v blato in to je princip kapitalizma, to je princip dobička in princip služene denarja na račun drugih. In to je vse, kar lahko počneš v kapitalizmu. Zato je to normalno zloraba in zato to mi ne podpiramo. Mi podpiramo to, kar je praktično najboljše za vse in to je enakovreden denarni sistem, kjer bomo vsi milijonari. Ker, če še niste opazili, če bi ves denar na svetu, pa ne denar, pozabite na denar, lahko rečemo, če bi vse materialne dobrine razdelili po zdravem razumu, enakovredno, torej, da bi vsi ljudje bili enakovredni pri dostopanju do vseh dobrin, ki so nujno potrebne za dostojno življenje, pa tudi, ki so potrebne za zabavno življenje, potem bi vsi živeli kot milijonari. Ampak, ker je večina ljudi nažalost še vedno tako prepričanih in sprogramiranih skozi svoje miselne, umske, čustvene vzorce, da je pač treba živeti po egoističnem principu in da je boljš, če se grebeš samo za svojo veličino in s tem tunkaš druge v gnoj, pač zato živimo še v kapitalizmu. Ampak obetajo se nam zelo drugačni časi, ker bomo ljudi vedno bolj izobrazili v tem, kako je veliko bolj praktično in veliko boljše, pa ne samo boljše, ampak najboljše za vse, če živimo praktično po principu, delaj tako, kot želiš, da bi vsi delali tebi, torej delaj z drugim tako, kot želiš, da bi drugi obravnavali tebe. In to je princip delaj, kot je najboljše za vse. Po zdravem razumu. In to je enakovredni denarni sistem. Najprej bomo podprli univerzalni temeljni dohodek in ga uvedli in tako naprej in s tem bomo dosegli razbremenitev folka, ki se bori za preživetje iz dneva v dan in tako bo lahko izglasoval to, kar je najboljše za vse. In začel dejansko udejanja to, kar je najboljše za vse. Pridruži se skupini Destiny, ker smo mi prihodnost sveta, mi smo prihodnost življenja, vse ostalo je zguba cajta, ker vse ostalo vodi le v zlorabo življenja, kot smo več kot že nič kolikokrat dokazali samemu sebi in drug drugemu in še vedno ustrajno dokazujemo in upam, da premorete toliko zdravega razuma in samo iskrenosti, da ste opazili, da nikamor to več ne gre in da je treba korenito spremeniti svoje udejstvovanje. To pa pomeni samo korekcijo po principu, kar je najboljše za vse. Tako je, zelo enostavno. Podpri enakovreden denarni sistem, podpri univerzalni temeljni dohodek in se nam pridruži v skupini. Če si že zrel za to, da podpreš vse življenje enakovredno in da dejansko stojiš za svojo odločitvijo z vsemi, z vsakim svojim dejanjem,
z vsakim svojim stavkom in z vsem, kar delaš. Če si sposoben že, takšne samo direkcije, potem se pridruži skupini Destiny.